Povejte ljudem, da jutri ne bo maše. Ne bo maše. Sedite, prečastiti. Hvala, ekscelenca. Se nisva že nekoč videla, prečastiti? Da, ob priliki blagoslovitve občinskega vodovoda. Da, se res. Za obraze imam zelo dober spomin, le za imena, posebno za vaša imena. No in kaj pravijo ljudje? Vodovod je velik blagoslov za naš okraj. Režim stori vse, kar je v njegovi moči. Verjemite mi, da doslej v tem pogledu še nikoli ni bilo toliko storjenega. Ljudje so hvaležni. Ne mislim na ljudi. Kmetje so dobri, mirni, delovni, vdani. Žal tega ne morem trditi o njegovih dušnih pastirjih. Ekscelenca, ne spominjam se, da bi bil dal povod za najmanjšo pritožbo. Toda jaz bi se imel pritožiti. Tako? No, veseli me, da se obračate naravnost name. In kakšne so te vaše pritožbe? Ekscelenca, gotovo vam ni neznano, kaj se zadnje čase dogaja. Kaj se dogaja z menoj? Samo z menoj. Že z ozirom na moja leta. No, vse mi je znano, nisem pa vedel, da se je trdo ravnalo z vami. Verjemite mi, da se poslej kaj takega ne bo več pripetilo. Toda... da se je pozornost oblasti obrnila prav na vas, zato mora biti kak povod, verjemite mi. Ničesar se nimam očitati. Se ne spominjate? Glede na vašo starost, bi nam bil vaš pristanek posebno dragocen. Mladim bi bili za zgled. Vi se pa upirate. Kot duhovnik ne morem drugače. Kot slovenski duhovnik, recite. Nikar ne pozabite prečastiti, da ne sedite pred menoj kot duhovnik, ampak kot državljan. Vprašanje, ali vi kot duhovnik lahko pristanete, na to so uredili že drugi. To zdaj pa je samo stvar izvedbe, zgolj policijska zadeva. V cerkvi sem zmeraj oznanjal le Božjo besedo. To, da mi imamo dokaze. Dokaze? Če imate dokaze proti komorkoli, zakaj ga ne postavite pred sodišče? Res očitnih dokazov žal ni. Vendar verjamemo zanesljivim pričam. Pričam, ki morda niti ne razumijo našega jezika. Pričam, ki zelo dobro razumejo vaš jezik. Pričam, ki so vaše narodnosti prečastiti. Morda so celo vašega stanu. Morda, ekscelenca. Že samo dejstvo, da pridigate v nekem tujem jeziku? Domačem jeziku, katerega edinega ljudje razumejo. Motite se, ekscelenca, ljudje zelo dobro razumejo naš jezik. Pa vendar ne toliko, da bi s pridom sledili Božji besedi. Nikar ne podcenjujte pomena naših šol. Nisem govoril o šolah. Cerkev bi morala podpirati šolsko vzgojo. Vi pa ste samo rušili njene uspehe. Cerkev ni osnovna šola. In vendar ste otroke učili brati v nekem tujem jeziku. Vi hočete iztrebiti naš jezik. Ampak dovolim si pripomniti, da je uspeh prav nasproten. Kako to mislite prečastiti? Ekscelenca, vi ne poznate naše zgodovine. Stoletja smo bili zvesti podložniki Beneške republike. Pozneje smo enodušno glasovali za Italijo, za združeno Italijo in dali dosti žrtev v svetovni vojni. Kot državljani se čutimo Italijani, pa vendar se ne bojimo priznati, da smo Slovenci. Prečastiti, vi pozabljate na nekaj drugega. Prej vas je v naših mejah živela le peščica, toda zdaj, po vojni, ste dobili močan prirastek z razvito narodno zavestjo. In ne samo to. Onstran naših meja je danes slovanska narodna država.
Če bi živeli kje v sredini našega polotoka, verjemite mi, da vam nihče ne bi kalil vašega miru. Mi smo širokosrčen narod, celo zamorcem, v kolonijah. Dovoljujemo bogoslužje in šole v njihovem jeziku. Tu pa, že samo s tem, da ste, spravljate v nevarnost nedotakljivost naših meja. Torej, smo obsojeni na smrt. Koristi države se ne smejo ozirati na čustva posameznikov ali majhnih skupin. V tem pogledu je vsak upor, vsaka beseda za manj. Ekscelenca, tudi narodi bodo klicani pred sodbo. In to laži me zavest, da moj narod ne bo tisti, ki se bo moral zagovarjati pred Bogom. Prečastiti. Verjemite mi, da zelo cenim vašo odkritost. Zelo žal pa bi mi bilo, če bi moral svoje osebno spoštovanje do vas omadeževati s kakim strogim ukrepom. Ekscelenca, dejal sem že, če sem kaj zagrešil. Ne. Prečastiti. Pazite na svoje besede. Tudi stene včasih poslušajo. Ali je v vrstnik že speljana električna energija? Do krčme je speljana, do kaplanije še ni. No, poskrbeli bomo, da se bo to zgodilo. Nekako je mogel prefekt zvedeti vse to. Če bodo vsi slušali, jaz ne bom. Rajši ne me vržijo v ječo. V ječo ne me vržijo. Bogdaj. O, Bogdaj. Kje si bil? V mlinu. Aha. Če vam je prav, bi se rad z vami pogovoril. Zakaj mi ne bi bilo prav? No. Mislili smo, da vas ne bomo več videli. O, ne, vrak me ne bo tako kmalo vzel. Fej, Hrič, danes so bili spet v vasi. Kaj so hoteli? Katekizme so pobirali. So bili v kapljaniji tudi? Tudi, baje so vse prevrgli. Kaj, v moje odsotnosti? Tega ne bi smeli. Pa ljudje? Ljudje? Dali so katekizme, toda jaz ga nisem dal. Vrgl sem jim neke stare krpe, iz katerih sem se še jaz učil. Moji otroci ne bodo ostali brez nauka. Če bi bili vsi kakor jaz, bi jim skoli dali katekizme. No, tiše, bolj previdno. Vi me ne boste izdali. Ne, jaz te ne bom izdal. Lahko pa te izda noč. Glej, nisem mislil, da ti je toliko do katekizma in do nauka. No, saj vedno hodim v cirkev. Ja, zato, da bi me ujel za kako besedo. Tudi zato, a ne samo zato. No, pa kaj sem ti storil? Meni nič. Je zime, ker nunci nočejo vedeti, da so tudi ubogi na svetu. Oh, Vanc, kaj si o pamet. Stoletja ne oznanjamo drugega, kakor ljubezen do bližnjega. Ako bi bogatini slušali, pa saj so gluhi. Če bi bili duhovniki z nami, crkvena bandera bi nosili, ko bi šli v boj za pravice. Ampak cerkev se ne more spuščati v take boje. Vse razumem. Toda bojevati se je treba v mejah zakonov. Le bojujte se za slovensko pridigo v mejah zakonov. Radoveden sem, koliko boste dosegli. Mislim, da je bilo zmeraj tako na svetu. Ne, pravica mora zmagati. Ah, se vidiš, kako je. Že pri nas se najdejo ovaduhi, ko bi človek mislil, da je vse enako prizadelo. Ovaduh ne bo več dolgo strašil vrstniku. Vem, kdo je. Kdo? Birtič. Ne, Vanc, ne delaj krivice. Ne sodi prenaglo, nekdo drug je. Kdo? Tega ti ne povem zdaj. Volku je treba polomiti zobe. A, da spraviš v nesrečo sebe in vso vas. Saj ne pravim, da bi ga ubil. In če bi ga tudi, bi ne bilo škode. Ne, rakar. Pravice ne boš dobojeval s krvjo. Ljubezni ne pridobiš z mržnjo. Le verjemi. Dajte mi roko, gospod. In zakaj? Nič.
so bili. Že vem. Večerjo prinesi. Ničesar niso našli. Čudim se, da jim nisi ti povedala, kje naj iščejo. Jaz ne bi jim povedala. Kozarec vina prinesi. No, počakaj, Katina. Res nisi ničesar povedala? Moj bog, niti besedice nisem črhnila. Ne govorim o današnjem dnevu. Res nisi drugače komu kaj povedala? Ne vem. A ne veš? No torej, baba si. Komu si povedala? Se ne spominjam. Se ne spominjaš. Naj ti ga jaz imenujem. Že v Klinjonu si vsaj sklepetala. Katina, zakaj si to storila? V obraz me poglej. Se ne vem, zakaj. Kar tako. Pa kar tako. Ne veš, zakaj. Katina, si mu povedala tudi, kam sva skrila knjige? Ne, se sem prisegla. No, saj si prisegla. Katina, je bil žef dolgo tu? Kam greš? Domov. No, ne pojdi, kar pojdi domov. Vsej sramote ne boš delala. Vsej sramote. Kar pojdi. Ne zagreni materi poslednje ure. Kar pojdi. Obsojeni na smrt. Kdo si, ki si obsodil? Mar nimamo več toliko življenjskih sil, da bi tudi to prenesli? Cerkev te krivice ne more in ne sme potrditi. Oh, moj bog. Župnijska kronika svetega Jurija. Ja. Požar, pogorela kaplanija, otroška bolezen, pri vsake hiši so imeli mrlička. Dozidali pročelje cerkve, dozidali zvonik. O, spet požar. V vasi so do tal pogorele tri hiše. Oh, kako lepa, kako domača slovenščina. Svetovna vojna. Imena padlih. Vdor Nemcev skozi Nadiško dolino. Ljudje so se v strahu zatekli v Landarsko jamo. Kakor nekoč pred Turki. Leta gospodovega 1933. Ampak kako v slovenščini popisati prepoved slovenščine? Gospod Potokar iz Rupe, so te prišli obiskati. Ja, kar naprej. Dobar večer. O, dobar večer. Sedi. Bil sem pri monsignorju Moreliju. Ja?
Prišel je na vdih v naše hribe. No in? Pa ga je rodila slovenska mati. Oh, koliko takih ljudi so rodile slovenske matere. Kar skupina poglej. Ta ima tudi slovenskega očeta, ampak kri ni vse. Saj. Ampak ta je z drugačnega testa. Krščanstvo mu ni prazna beseda. To ne bi smela biti nikomor. Pa je. Božje in cerkvene nauke obračajo po svoje. Na zune samo mleko in med, v bistvu so pa pogani. Potokar, če je tako, potem se bojim, da je naša pravda zgubljena. Brez dvoma je nekaj takih misli, kakor monsignor Morelli. A upam, da ne vsi. Saj to bi bilo grozno. In kako ti vse vprek sodi z nekega višjega večnostnega pogleda? Ko pa sem temu monsignoru omenil jezikovne pravice Italijanov na Malti, je zdrknil na zemska tla. Potokar, verjemi, polaščajo se med dvomi. Toda ne morem verjeti. Le kako se more kak škof tako daleč pozabiti? Saj se ni. Načkov tega ni podpisal in tudi ne bo podpisal. Kako pa to veš? Rekel nam je, pri njem smo bili. Obljubil je, da bo podpiral naše upravičene pritožbe. Tako, pri njem ste bili? Mnogo korakov smo že napravili. Veliko pism napisali. Ampak vsega ne smemo obešati na veliki zvon. Ja. Že razumem. In prav je tako. Bal sem se, da se je vsak zaprl v svojo samoto. Potokar, povem ti, da me je groza, če pomislim na prihodnost. Ljudje se obračajo proti nasilju. Samo še korak, pa bodo podvomili o božji pravičnosti. In še en korak, pa bodo dvomili o Bogu. Je Vatikan obveščen? Bojim se, da ni. Ali pa le pristransko. Poskušali smo ga obvestiti, a so nam zaprli vse poti. V nedeljo je pri meni posvetovanje. Tako? Pridi tudi ti. Veš, najbolje bo, da kar sami upravite. Opazujejo me in moja navzočnost bi utegnila stvari samo škodovati. Kar boste sklenili, bo tudi meni prav. Jaz sem z vami. Pozdravljen. Lahko noč. Lahko noč, Potokar. Nasvidenje. Kaj je? Vsi možni infantje so prišpehoni. Tako reči, imajo tepli se bodo. Tako? Kaj pa jaz pi?